težko vprašanje, ampak jaz bi rekel, da v Borobudurju v Indoneziji ogromna stupa, ki je res pravo čudo gradbeništva, tridimenzionalna mandala, prvovrstna. Odvisno, kaj si vzamejo, sami od njih ponujajo veliko, kaj ti je ena od definicij mandal, ki mi je najbolj všeč, je, da lahko vzamemo kateri del, katerikoli del iz naš delček iz našega sveta in ga obdamo z lepoto in to je mandala. Ja, to je pa bolj preprosto. No. Tu, mandala je slikovna, ponavadi vsebuje človeške like, antropomorfne like, medtem ko je ko so jantre predvsem geometrične konstrukcije in niso toliko barvite in tudi njihov format je ponavadi manjši kot pri mandale. Ja, mislim, da je neka posebnost te knjige v tem, da v sedmih poglavjih pravzaprav iz sedmih različnih zornih kotov obravnava mandalo. Dosedanja literatura je bila pač orientirana tako, kot je bil avtor in je določena razprava ali pa določena knjiga, ki jo je pisal arhitekt, je prikazal samo svoj zorni kot. Tu je pa tega skušam kombinirati.